Pozdravljeni, dragi moji. Končno sem končan. Moram povedati, da je tole ustvarjanje z gospo Bar včasih strašno naporno. Moram kar malo počivati. Kar naprej me je vrtela, gor in dol. Pa šil tu, pa šil tam, no. Ampak, končno je končano. Tako, odlično. Upam, da je tudi vam uspelo narediti svojo marioneto. Se vidimo? Seveda se vidimo. Lepo pozdravljeni ta čas.